на всіх сіях Сената, каже Господь повідо, ваблені і все скози судниця раючи не море, перестави главну обернаву зірома. Pravila nas mladostniki najbolj pogosto udeleženi pri kaznivih dejanjih povezanih z premoženjsko kriminaliteto, se pravi, kot storilci teh kaznivih dejanj, ne nazadnje tudi mogoče v povezavi z zlorabami prepovedanih drog, ampak ja, najpogosteje kot storilci premoženjskih kaznivih dejanj. Dobro, se mi zdi, da je zdaj kar precej mladoletnikov. Iz našega sodišča torej smo jim izrekli prevzgojni dom Radeče, ravno iz tega, ker je to najstrožji zavodski vzgojni ukrep. Nimam pa niti enega mladoletnika, kateri bi jim izrekla kazen zapora. Čega? To so ponavadi starejši mladoletniki. Torej starejši mladoletniki, kar pomeni med 16 in 18 letom. Se pa pojavijo tudi mlajši mladoletniki, ki pa delujejo v skupinah.